Ponedeljek je dan za reporter. Če ste ljubitelj športa in rekreacije, obiščite trgovino lopari.si v Trbovljah. To je trgovina za vse športne okuse. Prav lepo pozdravljeni v oddaji v Zakulisju. V tokratni oddaji bomo govorili o knjigi, ki je pred kratkim ugledala luč sveta, Komu je bil na poti Ivan Kramberger. Napisal pa jo je Igor Kršinar. Igor, živjo. Živjo. Že večkrat sva takole sedela na kakšnem intervjuju, ampak to je pa prvič, ne, da bova govorila o tvoji knjigi. Ne. Ja, to je v bistvu moja prva knjiga. Ne. Ja. Ima v bistvu zelo dolgo brado, ne. Jaz sem jo pravzaprav že načrtoval, že bi rekel, pred tam 25 leti. Ali pa recimo pred 20 leti, ne, ampak nekak ni prišlo do tega, ne. Zdaj pa nekak je prišel tisti trenutek, ne. Jaz sem pravzaprav že vmes že malo, bi rekel, vrgo puško kruzo in že nisem več razmišljal o tem, da bi to knjigo izdal, ne, da bi to knjigo napisal, ne. Ampak potem se je pa zgodil dokumentarc. Maja Weiss, dokumentarc, me pokličeta Maja Weiss in Ivan Kramberger mlajši. Če bi jaz nastopil v njunem dokumentarcu, Beli bojevnik v črni obleki, ki je pač šlo za Krambergerja, ne. In jaz sem z veseljem privolil, ne. Rekel se ima, a pa vidva vesta, da sem jaz diplomiral na to temo. Pa sta rekel, ja, seveda veva, se zato sva pa vas povabila, da nastopate tukaj, ne. Ker, pa o tem nisi javno govoril, ne, da si ti diplomiral ravno iz teme oboja Ivana Krambergerja. Mislim, javno se je... Dobro, diploma je javno objavljena. Diploma je javno objavljena, seveda, no, klip diplomo so že to, nalogo so že, v bistvu tudi že citirali drugot, ne. Aha. Tudi sam sem dosti pisal... Kakšem intervjuju, ne? Niso bili intervju, ampak v bistvu članek, ki se je pisal o Krambergerju, ne, so se tudi sklicevali na to moje diplomsko nalogo, ne. Aha. In jaz sem v bistvu, tudi sam, ne, sem se potem s Krambergerjem dosti ukvarjal, ne, v tem, kako je o tem atentatu, ne, te stvari. Zakaj recimo, te je to takrat, recimo, toliko let nazaj potegnilo, da si napisal diplomsko, da si diplomiral iz Ivana Krambergerja? Kaj te je potegnilo? Predvsem ta skrivnostna okoliščina njegove smrti, tega atentata. Ne. Mene je v bistvu zanimalo, če je bila kakšna podlaga, kakšna je bila lahko podlaga, ne. Da bi recimo, če se ga kdo hotel iz političnih razlogov odkrižati, ne. Zdaj, seveda, no, sodni postopek je bil, kakršen je bil, a ne, tam se ve, kako je to bilo, ampak jaz nekako, ne, glih takrat sem jaz nekako končeval, zaključeval, bi rekel, študij novinarstva, ne. In potem sem rekel, bom naredil analizo politične dejavnosti Ivana Krambergerja, ne. Zdaj, seveda, zato sem se moral imeti, no, soglasje dveh kateder, ker to je v bistvu bolj politološka tema kot novinarska, ne, in sta se obe dve strinjali, tudi sem imel mentorja, profesorja doktorja Marjana Brezovška, ne, in sem v bistvu analiziral so njegovo politično dejavnost, njegove politične govore, nastope, zapise o njemu, tiste, ki jih je tudi sam napisal. Ja, o, krati, tako, krati pa tudi analiziral njegove volivce. Uh-huh. S nekim računalniškim programom je še tam asistent
ki je bil takrat, zdaj ni več asistent, mi je takrat pomagal s statističnim programom nekako analizirati, kdo so njegove volivce, ne, seveda tako, da sem, da sva analizirala glede na število glasov, ki jih je on dobil, sva izbrala občine, jih razporedila v razrede in potem sem jaz potem zračunal nekako primerjal z statističnimi podatki o, se pravi, glede na status ljudi, se pravi, ali so, koliko je brezposelni, koliko je kmečkega prebivalstva, koliko je vernega prebivalstva in tako naprej, pa tudi politično, ne? Katere stranke so ti ljudje volili, ne? In na ta način potem lahko raziskal, kdo so bili Krambergerjevi volivci. In so bili bolj kot ne na te desni sredini, ne? Gre za volivce, ki tudi zdaj volijo pretežno desne stranke. Recimo, če gledava socialno-demografsko, ne, to so ljudje, recimo, ko sem analiziral, recimo, v občinah, kjer občine so bile takrat volilne enote, leta 90, ne, in to so bile občine, ki so danes upravne enote, ne, mogoče se mlajše bravce, da to povedal. 58, koliko jih je bilo, ne, tam nekje, mislim, ne? Da je bilo čez 60. Čez 60, ja. Bistveno manj kot zdaj, ne, občine. Ja, seveda, ja. Seveda. Zdaj je upravnih enot 58, ampak zdaj, potem so bile pa še recimo, Ljubljana je bila razdeljena na 5 občine, ne. Zato jih je bilo več, ne. Ampak hočem povedati to, ne, recimo, jaz sem potem analiziral, ne, recimo tistih, tam, kjer je Kramberger dobil več glasov, tam je bilo recimo več vernih, tam je bilo več ljudi za nižjo izobrazbo, tam je bilo več brezposelnih, kmetov, ne? Več kmetov, ne? In tako naprej. Ne? Potem recimo politično gledano, ne? So ti ljudje tistih občin, kjer je Kramberger dobil več glasov, ne? So tudi več glasov dobili krščanski demokrati in takratna Slovenska kmečka zveza, ki se je potem preimenovala v Slovensko ljudsko stranko. Tudi recimo v drugem krogu je več glasov dobil Pučnik. To govorimo o predsedniški volitvi za člana predsedstva, ne? Ne, to je za predsednika. Ja. Predsednika. Tako so Marko Demšar, ne, LDS, potem Ivan Kramberger, ne, Milan Kučan, in Milan Kučan. Tako, Milan Kučan in Jože Pučnik so šla v drugi krog. Ampak je presenetljivo, ne, skoraj Kramberger 20%, je dobil 18,5%, ja, ne. To je. Ja, oziroma če to gledamo, to je bilo približno 230 tisoč volivcev. Zelo, zelo, zelo veliko. Recimo kandidat ZSMS liberalne stranke, poznejša LDS, recimo Marko Demšar, je dobil 10,5 odstotkov. Ne. On je v bistvu zelo, zelo veliko podporo dobil. Ne. In bi rekel, da so to mogoče bili volivci, ki bi sicer mogoče volili Pučnika. Ker gre za podobno, bi rekel, strukturo ljudi, a ne? Se pravi, Demos, krščanski demokrati, ne? Kmetje. No, ne vem, če si ti bil, jaz sem bil na nekaterih njegovih zborovanjih, spomnim se enega v Trbolah, sicer pa sem gledal tudi tisto soočenje na nacionalni televiziji, takrat na javni RTV. Zanimivo, ne, se tudi to pišeš v knjigi, on je govoril o tretji osebi, ne. Kramberger vam bo, zrihtal, ne, bom bo uredil, ne, tako, ja. Se bodo krivice povojene popravile. Cerkev ne bo dobila vseh gozdov, pa tako naprej, ne, tako. Nazaj, ne. No, se to je zanimivo pa njegovemu programu, ne, njegov program je v bistvu zelo podoben desno-sredinskim strankam, ne, ja. Recimo, ne, se zavzema za odcepitev Slovenije, ne? Ja, on, se zavzema čisto recimo jasno, za ne, konfederacijo, tako, ali pa tako čisto jasno, asimetrično, tako, ne? Čisto jasno. On se zavzema recimo celo da bi bil verouk v šolah, ne? Seveda ne, kdor želi, obvezen, ne? Kdor želi. Ja. Zavzema se za recimo za možnost, da bi bile zasebne bolnišnice, zasebno zdravstvo, ne? On je v bistvu delal v eni v teh Duisburgu je recimo on, ja. On delal, zato je bil za to, a ne? Tudi zasebne šole, ne, zato se je zavzemal, ne, bil je goreč antikomunist, ne, po drugi strani je pa zanimivo, ne,
je pa imel neke, bi rekel, programske ideje, ki so pa odstopale od tega. Ne? Ja, on je dejal, da nekaj recimo, pa je bilo komunizmu dobrega. Ne? Ja, on recimo je bil za to, da se splav, pravica do splava ohrani, ne? On je bil za to, da recimo, oziroma je bil proti temu, da bi cerkev dobila nazaj premoženje. Vso, ne? Vso, ja. Ja, recimo, ne. In kar je zelo zanimivo, kar se meni... Za delavske pravice. Da delavci postanejo tudi solastiki. Delavci postanejo delničari. Delničari. Ja, pa kar se je vdelo zelo zanimivo, on je imel zelo tak pozitivno odnos do Kučana. Čeprav je bil on član takrat Zveze komunistov oziroma... Ja, on je kritiziral, po eni strani je kritiziral komuniste, po drugi strani je pa hvalil Kučana. Pa tudi očital tistih nekaj mesecev, kolikor je bil v partiji, tudi Jožetu Pučniku. Ja, ne? Ja, seveda. Ampak tako bolj. Ampak on je rekel to, da si sam kriv, da so ga preganja, kaj bil pa v partiji. Ne? Ja, tako je rekel. Ne? Tako, ja. No, to so zanimive stvari. Recimo, pa tudi, kar se tiče njegov odnos, še bolj kot Kučana se mi pa zdi, da je imel pa rad Peterleta. Zanimivo, ne? On ne tudi samo, takrat, da so ga rušili, ne? On je bil nezadovoljen z Demosovo oblastjo. Tako, on... Ampak... Ampak, ko so Peterleta rušili, je on naredil protestno zborovanje v Ljubljani in je protestiral zaradi vrnitve komunistov na oblast. Mm-hmm. Ne? Ampak čeprav je on kritiziral tudi Demos, ne? Češ, prej so kradili samo komunisti, zdaj pa kradejo vsi. A ne? Ampak on je zmeri rekel, a ne? Se Peterle je predober za predsednika vlade, ne? Krivi so ministri, posebej tisti, ki so ga izdali, ki so mu metali polena pod noge. Pa, ne? Ki so se prebarvali. Ne? Ki so se prebarvali, ker on je rekel, problem Demosa je to, da je preveč komunistov noter. Ampak on je tudi še nekaj dejal, ne? Da ni problem tisti, ki so komunisti ostali. Ne? Tisti, ki so se potem, ki so prej bili komunisti, potem so se pa spremenili v antigoreče antikomuniste. Ne? Aha, teh se bojite. Ne? Teh se bojite, ker kar se Janez je naučil, Janez da. Ampak se je imel prav, ne? Ja, če gledamo zdaj z današnje perspektive. Ne? Ja, seveda. Nekaj je prebarvanih, ki so vplivni, še tako, vedno v slovenske politiki. Ne? Pa so zdaj največji goreči nasprotniki. Tako, ja. Komunizma in komunistov. Ne? Ja, tako je. To je ja. Včasih je imel kar videnja, ne? Kaj se bo naprej dogajalo. Prav zanimivo bi bilo, ne? Če se ta atentat ne bi zgodil, kako bi šla njegova politična karijera naprej. Ja, on je, tih ne bi bil, ne? Ne, sej on je v bistvu takrat, ne, ko se je zgodil ta umor, ne, je on v bistvu že delal kampanjo za predsedniške volitve. On je nastopal, recimo, je bil takrat v treh vaseh v Slovenskih Goricah, Jurovski dol je bil ta zadnji. Ne. In je on, se pravi, to bilo junija, ne, decembra so bile pa potem volitve, se pravi, pol leta se je pripravljal. On je še zmeri hotel kandidirati za predsednika republike. Ne? Imel je svojo stranko, po eni strani je imel recimo najprvo, ko je po volitvah leta 90 je skupaj z člani Pomurskega demosa, ne? Je ustanovil ljudsko stranko Narodna zveza Svoboda. Kje pa ni bil predsednik? Na začetku je bil, ampak potem pa ni bil več, ne? Je bil predsednik nekdo drug in je tudi povedal v bistvu za njega, rekel, ja, lejte, ta predsednik, ne, ta je poliglot, govori več jezikov kot, ne vem, naš predsednik vlade, recimo, rekel, ne. In potem je ta stranka, ne, ljudska stranka Narodna zveza Svoboda, ne, je recimo takrat neko pobudo dala za odcepitev, ne vem, ali so zbirali podpise ali ne, jaz teh podatkov nisem dobil, ali so kaj podpisov zbrali ali ne, ne. Je pa ta stranka potem, iz te stranke je nastala Domovinska narodna stranka, kjer pa tudi ni bil, ne, kjer pa tudi je ni on vodil, ne, in, ampak s to stranko se je potem rešel, ne, zaradi tega, ker pač in je obtožil čez stranko, da je ga hotela zlorabiti, da bi prišla z njim v parlament, ne. Ampak je pa to pač, a ne, on je bil pač človek, a ne, ki je imel svoje ideje, ne. Samo svoj, a ne, on je zelo težko s nekom se, bi rekel, sklepal kompromise, ne. Po mojem tudi človek ne vdiha, ne. Tako. Kaj je v danem trenutku, ja, dejati. Zdaj napisani govor on ni imel.
Ne, on je to govoril vse z glave. Ne? Ja, pa mu je kar šlo. Ne? Pa ja, zelo, zelo, zelo. Ne? Ampak zanimivo, ne? Preden je on prišel recimo med to politično srenjo, ne? Je bil dimnikar. Ne? Potem kot invalid v tujini delal v bolnišnici, tam razvil, posodobil dializne aparate, ne? Bil potem dobrotnik, ne? Po celi Jugoslaviji takrat je delil. Je seveda, daroval je bil, te dializne aparate. Jaz se spomnim tistih oddaj, ja. Tudi, ki jih je z njim imel Mito Trefal, če se ne motim. Ne? Je bil res zanimiva osebnost. Ne? In je pritegnil ljudi. Je pritegnil, in je pritegnil ljudi in je zanimivo, ne? Ker on je potem, ko je prišel nazaj v Slovenijo, ne? Je tam odprl gostišče v njegovi, tam se je kregal z lokalnimi veljaki. Zato bi on krajevne skupnosti kar ukinil. Zato bi on krajevne skupnosti ukinil, tako je. Ja. No in potem v bistvu je on napisal knjigo Trnova pot, svojo biografijo, jo prodajal po Sloveniji in tisti denar, ki ga je zaslužil te prodaje, namenil za dobrodelne namene, ne, in je tam nastopal opico Ančko. Ne. Uh-huh. Ljudje so ga gledali, so se mu smejali, ga poslušali. Ne? S posebnim avtomobilom. In že takrat je imel politične govore. Je kritiziral jugoslovansko politiko. Ne? Si je upal, ne? Si je upal, ne? Se tukaj je recimo ena zanimiva stvar, ne, ki sem jo potem poznaje zvedel. Ne? Dana je bi bila Udba zainteresirana za njegovo kandidaturo na predsedniških volitvah. In ga je tudi nekdo nagovoril, ne? Meni je rekel Marjan Beranič, ki je bil vodja njegove volilne kampanje. Zdaj si delal intervju, ne? V bistvu sem delal članek, tako nekaj uh-huh. v intervju, ja, tako. In on je takrat povedal, da je tudi sam bil zdomec, ne, in da ga je sta ga dva Udbovca, službenca SDV, kontaktirala in mu rekla, ne, Krambergerja nagovori, imela sta za kandidaturo, večkrat se je sestal z enim od njih, jaz tudi to pišem v knjigi. In v glavnem... Ga je zagrabilo. Ga je zagrabilo, ne, Kramberger je to zagrabil in kandidiral. Zdaj, seveda, lahko rečemo, da si bi ta Beranič lahko se to zmislil, da ni res, ne? Ampak je tako, on imena tistih dveh, ki je povedal, sem jaz našel dejansko v Udbanetu, uh-huh. na tistem, udba.net, ne? Uh-huh. In ima ta številko 60 tisoč, se pravi, uslužbenec SDV. Aha. Ne? Zakaj ampak, pa meniš, so se ga bali mogoče v tem krogu bivših komunistov, prenoviteljev, da če bi on kandidiral, da bi lahko posegal v njihovo volilno bazo? No, jaz predvsem bi rekel, ne, oni so, zdaj, če se pogovarjajo o tem, zakaj ga Udba nagovorila, ne? Yeah. Udba ga je nagovorila v bistvu z kontrarazlogom, ne? Se pravi, aha. ker so oni predvidevali, da bo on preprečil Pučniku, da bi zmagal na volitvah. Aha. No, ampak moram povedati tukaj, da bo jasno. Kramberger za to ni mogel vedeti, ni vedel. Uh-huh. Tudi nihče od njegovih bližnjih tega ne ve, oziroma menijo celo, da si je ta Beranič to zmislil. Ne? In, ampak dejstvo je, ne? Pučnik je dobil tam nekje 26% glasov, Kučan je dobil tam, mislim, da 44%, v prvem krogu govoriva. Ne? Uh-huh. Kramberger je pa dobil 18,5. Plus, ne? Če bi to se preštelo k Pučniku, pa verjetno bi se saj 80%, ne? Ja, ampak še smeri. Premalo, da bi recimo Pučnik zmagal, pa se tudi konc koncev, smo imeli dva kroga. Ne? Je pa zanimivo, ne? Vsi trije so se nekako izjasnili za te iste, ne? To so nekateri tudi potem dejali, da je Pučnikov vzelo zmago, ne? Kramberger pa ne, je pa ja, potegnil van križ. Kramberger pa potegne križ pa reče, poglejte, Kramberger nosi bogica s seboj kamorkoli. Ne? Gre. Tako, gre. A ne? In, imel je bogeca na sliki v svoji hiši, na drugi strani je Titovo sliko. Ne? Po drugi strani pa cerkvi ne bi dal vse nazaj, ne? Ja, seveda, ne, ker on, on to loči, ne? On loči cerkev od krščanstva, od vernosti. Ja. Ne? Pa Kristus prvi komunist. Pa, pa Kristus, prej, za Kristus se pa rekel, da je bil prvi komunist. Ja, ja. Zanimivo ja. Je bilo poslušati, jaz se zdaj spomnim, ne, kaj je se povedal, pa jaz se spomnim tudi dogodka v Celju, ko smo še kasarne JLA, že po vojni
v tistem času, ko se Slovenija še ni osamosvojila, ne, nekako varovali, in, oziroma že se je osamosvojila, no, ampak priznanja še ni bilo pravega. In ne se srečal Kramberger in smo bili za njega generali, ne, ki smo Slovenijo osamosvojili in nam je plačal piče, ne, yeah. Tako kot je dejal. Če pravi, on je v bistvu nasprotoval, veliko, ja. Tri mesece veliki, vojske, ne? Veliki, tako, rekel je tri mesece vojske, ne, ampak on je nasprotoval oboroževanju. Bil pa je za NATO, ne? Zanimivo, ne? Ja, seveda. Ja. Ne? Tukaj nekako zdaj, ne? Tako, profesionalna, ja. Vojska. Profesionalna vojska, ja, tako. Zelo majhna, ne? Ja, s tem dobro, ok, on je še rekel tri mesece naborništva, ampak se pa moramo zavedati, da takrat je bilo naborništvo eno leto v Jugoslaviji, ja. Potem v Sloveniji je bilo pa koliko šest ali sedem mesecev. Šest mesecev je koliko, ja, potem, ja. Ja. Se pravi, to je zelo zanimivo, Ana, in zdaj on je imel program, dejansko bi on lahko z stranko nastopil na volitvah. In bi bilo zelo zanimivo, če bi on dejansko nastopil na volitvah. Kaj bi se zgodilo? A ne, se je umenila sva, ne, da je imel to domovinsko narodno stranko. Ne. Da je on v bistvu hotel kandidirati za predsednika, ne. Ampak rečmo, da bi ta stranka njegova, ne, ki bi on vodil, šla v parlament. Ne. Tudi mogoče z imenom Ivan Kramberger, ne, ker je potem bilo veliko teh strank z imenom. No, takrat še niso bile v bistvu te stranke. Potem, kasneje. Ne. Ja, pozneje, ne, ampak mislim, takrat še niso stranke imenovali po imenu, ampak se konc konce se tudi te zadnje volitve se pokazale, ni rabil Golob nastopiti svojim imenom, pa je zmagal. Ne? Ja. In isto tudi takrat, recimo, ne? Kramberger, ne glede na to, kako bi se ta stranka imenovala, bi dobila zagotovo, da bi prišla v parlament. Jaz ne vem, ko bi rekel, tam 10% bi zelo znala dobiti. Zelo. Vprašanje je, kdo ne bi not prišel? Komu bi je mala? Komu bi je mala? Ja, komu bi je mala? Zdaj, dobro. Krščanskim demokratom in ljudski stranki. Ja. Po mojem, ljudska stranka ne prišla noter. SDS-o ne. SDS je takrat bila še v bistvu leva stranka. Mhm. Levo sredinska. Socialdemokratska stranka. Za časa Tomšiča, Pučnika. Pučnika, tako. SDS je šele pozneje postala desna stranka. Šele potem, ko je prevzel Janša. V času Krambergerja je bila SDS v bistvu levosredinska stranka. Sej, tudi je podprl Pučnika, to je imel skupaj z tem socialdemokratsko stranko, ne? Uh-huh. Je imel to skupno tisto zamisel o delavcih, ki so bili delničari, ne? Uh-huh. Recimo, ne? To je imel tudi dost skupnega. Ne? Je pa zanimivo, ne? Po tem volilnem porazu, za njega je bilo to mogoče celo zmaga, ne? Ker je res veliko dobil, ne? 18,5% volilne podpore. Je on storil tisto, ki zdaj nekako ne znajo, ne? Vse svoje protikandidate povabijo na kosilo. Ja. Mislim, to, na kosilo, to pa je nekaj takega, kar si danes ne moramo zamisliti, da so predsedniške volitve in so predsedniške volitve končane, čeprav dobro, v njegovom primeru je šlo med prvim in drugim krogom. A ne? Ampak dobro, za njega so bile končane. Uh-huh. In on povabi vse kandidate, so kandidate, svoje tekmece, na kosilo in si pridejo in proslavljajo, se zabavajo. Pa se predstavljamo danes. Aj, kaj takega možno, recimo, zdaj imamo predsedniške kandidate, se prijavljajo, ampak rečemo, tiste, ki so nastopali v preteklosti, ne? Preteklosti. Si lahko predstavljamo, da bi oni skupaj šli na kosilo. Težko. Težko, ne. No, v tej knjigi je par besed napisal tudi takratni kandidat, ne, dva takratna kandidata na predsedniških volitvah, Marko Demšar pa Milan Kučan. Tako je, ja. Zagotovo bi tudi Jože Puščnik, ki je napisal, zagotovo, ne, bi zagotovo. Med nami. No, pa Lojze Peterle. Pa Lojze Peterle, ne. Ja. Ja. No, prej si že malce načel to temo. Lojzeta Peterleta je podprl, ne, in verjetno je že takrat imel prav, ne, praktično Lojzeta Peterleta niso od zunaj rušili, ampak znotraj, ne, stranke znotraj koalicije, ja, Demos, ne. Tako je, ja. In dejansko so potem prišli na oblast drugi, ne. Ja, recimo takrat se je oba dva spominjala, ne, kako je bilo Demos, zakaj je Demos razpadl. Demos je razpadl zaradi tega, ker je razpadla takratna SDZ.
Ne? SDZ je razpadla na... Slovenska demokratična zveza. Ne? Slovenska demokratična zveza je razpadla na narodne demokrate in demokrate. Pirnatove narodne demokrate. Ne? Če se in Bavčarove demokrate. In zanimivo je, da se takrat Janša ni pridružil nobeni stranki. Ne? Je bil pa eden od akterjev tam briko v Slovenske demokratske zvezi. Janša je takrat tudi predlagal menjavo neko. Ne? Bavčara najprej. Ne? Tako, da bi Bavčar prevzel vlado, Peterle bi... Na mesto Bučarja, ne, če se ne tako, moti predsednika. Na mesto Bučarja, Bučar bi šel na ustavno sodišče. Ne? Uh-huh. In v bistvu takrat se je to začelo, ne, nekak razpad te koalicije. Ne? Ta tako imenovani sredinski del, ne, je recimo potem, se pravi, sredinski del, bom rekel, socialdemokrati, demokrati, so šli, zeleni, nekaj, ne, so potem, bi rekel, v serijih konstruktivnih nezaupnic, ne, so potem na koncu podporili Drnovška. Bavčar, Voljč, potem pa Drnovšek. Najprej je bil Voljč, potem je bil Bavčar, potem pa Drnovšek. Ne. In Kramberger je temu nasprotoval. Je rekel, da je to v bistvu manever komunistov, da pridejo nas spet na oblast. Ker tudi v Drnovšku ni imel najboljšega leda. Tudi v Drnovšku ni imel najboljšega leda. Je rekel, da bo pripeljal komuniste nazaj na oblast. In zato je v bistvu 22. aprila takrat, ko je bila ta menjava vlade, ko je Drnovšek prevzel vlado, ko je dobil s konstruktivno nezaupnico prevzel oblast, zamenjal Peterleta, je na isti dan na Tromostovju Kramberger protestiral proti tej zamenjavi vlade. Pa ne malo ljudi, ne? Zdravo. Ogromno ljudi zraven, tako. Kaj bi bil danes Kramberger? Ne vem, na ulicah? Kolesar? To si je težko zdaj predstavljati, dobre, kaj bi bilo. Okay. Problem je, da je 30 let minilo. Ja, ja. V 30-ih letih se je marsikdo marsikako spremenil, različno spremenil. Ne. Recimo, nekdani socialdemokrati so postali zdaj ena najbolj trdih desnih strank. Ja. A ne? Če govorijo o stranki, recimo zdaj... LDS-a ni več. Ne? LDS-a ni več. Ne. SLS je zunaj parlamenta. Ja. Združena lista, recimo, Nova Slovenija. Krščanski demokrati so zdaj Nova Slovenija. So bili tudi že zunaj, ne? So bili že tudi zunaj. Zmaga Jelinčiča, ki je takrat dobil 10%, tudi ni več, ne? Ja, ampak Zmago Jelinčič je v bistvu dobil 10% po Krambergerjevi smrti. Tako že Krambergerja ni bilo, ne? To je bilo leta 92, ne? Tudi SD zdaj obstaja, ne? Takrat so, čeprav so bili takrat drugačni, ne? So bili združena lista, ne? Socialni demokrati. Oziroma so bili SDP. SDP, Stranka demokratične, Stranka demokratične prenove. Ne? Ja. Okay. In vprašanje, ki bi bil jaz, predstavljam si ga, recimo, da bi ta Krambergerjeva stranka zasedla podobno mesto, kot ga je pozneje zasedla Ljudska stranka pod Podobnikom. Ja. Recimo. Zelo ljudski tribun. Ne? Tako. Kako kitaro za roke, ki je zaigral, s konem se pripeljal v učijo. Ne? Nagovarjajo na drug način, ne? Bolj ja, preprost tako, ljudski. Tako kot je, tako kot jih je do zdaj. Nekako sodi v ljudsko stranko. Ja. Ne? Ampak zdaj tudi te ni več. Ne? To bi bil nekako njegov naslednik. Ne? To recimo bi bil, če bi bil živ. Jaz tako si ga predstavljam. Ne? Uh-huh. Zdaj, kaj praviš? Je šlo tu za atentat, politični atentat ali pač njegov sosed, ne? Da je imel dovolj. No, jaz predvsem bi rekel, a ne, kar dve stvari. Ne. Prvič, da so Krambergerju večkrat grozili. Uh-huh. Večkrat so mu pisali grozilna pisma. Vsa ta pisma so bile po takratnih izjavah policije, v bistvu, bi rekel, osebne narave, ne politične. Z Krambergerjem recimo so že tudi recimo obračunali. Ubil so mu živali. Ja, opico, ne, tudi. Opico tudi. Potem je recimo na zborovanju, ko je bil v Velenju, ko je govoril čestita, ga je en rudar vinjen recimo potegnil dol, skoraj obračunal z njim, a ne, ampak dobro, to bi lahko rekel, da bi bilo politično, a ne. Ampak tudi, če je politično, ne moramo reči, da je neka politična stranka stala za tem, a ne. Kar pomeni samo po sebi, da so Krambergerja premalo
ko bi rekel, poštajersko vahtali, ne, kot so takrat pisali, kako so ga ubili. Premalo so ga pazili, premalo so policisti bili pozorni na to. Tudi recimo, on je, meni je njegov sin pripovedoval, ne, da je v bistvu on vsako zborovanje prijavil na policiji. Se pravi, da so policisti vedeli, kje je in kdaj je kje. In na Jurijskem dolu, recimo v Jurijskem dolu, ni bilo nobenega policista. Tudi varnostno gledano, način nekakršen nastopu, ga je bilo težko varovati. Ne? Pa tudi potem ta policijska preiskava, ne? Enkrat sto ja, enkrat sto ne in tako naprej. No, to je pa druga stvar, ki hočem povedati, ne? To je pa tako. Ne? Na tisti dan so takoj odkrili, da ga je iz okna svoje hiše ustrelil Peter Rotar. Pač en domačin, lovc z lovsko puško, ne? In ga je ustrelil, ki mu je šel pač na živce. Ne? Zdaj pa tista zgodba stoli je pa tako. Ne? Oni so preiskovali, iz katere hiše je streljal Rotar. Ena možnost je bila z njegove hiše. Ugotovili so, da je v bistvu, čeprav so tam bila za drevesa, da je v bistvu vidljivost bila čisto v redu, da je ga lahko streljil. Kljub temu, da je imel ta morilec, ne, ja. Veliko alkohola v sebi. Ne? Kljub temu, da je imel kljub temu, da je bil zelo vidljiv. Ampak ker je bil kao navajen tega, ne, to ne bi bila uvira. Ne? Tako, to ni bila uvira. Se mu vse roka ni tresla, je rekel sodni izvedenc. Ja, zanimivo. Ja. No, ta druga lokacija je bila pa stara Roškarjeva hiša, sosednja hiša, ki je danes ni več. Ampak zdaj pa stvar je pa taka. Kdo je imel ključe od te stare Roškarjeve hiše? Roškarjevih ni bilo doma. Ona dva sta bila tisti čas nekje, ona dva sta imela vikend na Krku in sta bila tam. Ključe je imel Rotar. Aha. Se pravi, Rotar je hodil tja zalivati rože, ne? Pa tu pa tam spil kakšno šilce zganja, zato so tam našli dva kozarčka na mizi, ne? Predvsem pa, kar je tam zanimivo, je pa to, da je, ko so kriminalisti prišli, recimo, ko je prišel ta sodni izvedenec, gospod Janez Golja, ki mi te stvari pripovedoval, ne, je opazil to, da so polkna zaprta. Ne samo, da so polkna zaprta, da so bila zaprta nekaj dni. Kako je to ugotovil? Da so sedelale pajčevine gor. In je rekel, od tukaj ni mogel streljati. Ampak potem so našli v sami Rotarjevi hiši so našli pokrovčke za daljnogled na okenski polici. Puško so našli zraven stene, ki je dal. Našli so puško, ki je bila še topla. Našli so sledove stropa oziroma strope stene, ne, na katero je bila naslonjena. Ne. In so v bistvu ugotovili, da je pač streljal on. Zdaj seveda, problem je bilo s kroglo, ki je oni niso našli. Ne? Našli so neke, bi rekel, drobce v tem smislu, da so našli, da je en drobec zadel enega otroka, da je en drobec zadel smreko tam, ne? Ampak same krogle niso našli. In če ne bi Rotar sam priznal tega dejanja, je vprašanje, bi bil sploh obsojen. Priznal je pa naslednjo jutro, ne? Čez eno leto pa že potem ne več. Ne? Je pa rekel, da ne. Sam zdaj pa tako. Ne? Zdaj seveda z tega je nastala velika teorija, da Krambergerja, da je recimo to neke vrste, ne vem, pač en pepček, ki so ga našli in mu rekli, da ga je ubil, a ne? V resnici, da ga pa nekdo drug. Ne? Ampak stvar je taka. Ne? Če ga je on ni ubil, zakaj je potem nasprotoval postavitvi spomenika v Jurijskem dolu? Če ga ni ubil? Ja. Če ga ni ubil, zakaj se ni hotel srečati z Krambergerjevim sinom? Pa mu povedal, da ga ni ubil. Sicer se, ko bi rekel, tudi knjiga bi se bolje prodajala, če bi jaz tam začel neke teorije zarote, da je ne vem, kdo vse vpleten, po možnosti še CIA ali pa ne vem, kakšna ruska služba ali pa ne vem kdo, NATO recimo. Ali pa kot pravijo Kučan ali pa ne vem, Janša, recimo. No, pa Bavčar si ogledal prizorišče. Kangler je bil recimo. Tudi takrat, ne? Ja, tako da je v bistvu... Kangler je bil preiskavi. No, Kangler je recimo zelo kritičen, ne, se to jaz tudi v knjigi opisujem, on je bil zelo kritičen do tega... Postopka. Postopka, češ, da ne vem, on pravi, tam je bil nek stol, ne,
Ki ga potem ni bilo, zdaj izvedenec Golja je rekel meni, da tisti stol je v bistvu postavil on. Aha. Zato, ker je si postavil stol in pogledal, če bi se dalo tam streljati. Ne? Uh-huh. In potem se tisto sedalo izgubilo, ne? In nihče ni 4 leta povedal, kam je tisto sedalo šlo in kdo je stopil na to sedalo in je nastala cela teorija zarote. To je pa tisto ponavadi, ne, kakšni sodni postopki potem padejo. Ne? Ja, seveda. In ki jih veliko pri nas pade. Ne? Ja, seveda. Na koncu, tudi če je že kdo v zaporu, potem najdejo kakšno proceduralno napako, ne? Aj pa procesno napako in padejo vse skupaj. Ne? Ja. Takrat pa očitno smo bili še bolj zeleni, kako ja. Je šlo še take stvari, so šle skozi. Tako ne? Da v bistvu to razne teorije, ne, se pravi, da je dala politika Kramberger ustalita, ne? Ko bi rekel, to je malo za lase prevlečeno. Ne? Če se vprašajo, pa komu, katera politika bi ga dala ustaviti, ja. Recimo. Ali politika, ki je on nasprotoval na tistem svojem zborovanju 22. aprila 1992 v Ljubljani, ne? Ko je rekel, glejte, komunisti prevzemajo oblast, in tako naprej, a ne? Ali tisti, ali ki, mogoče, tisti, ko so rušili vlado, ne? Tisti, ki so rušili vlado, ali mogoče se je blala tista politika, recimo, če bi Kramberger nastopil na volitvah, na parlamentarnih volitvah, ne, bi pa v bistvu ogrozil druge stranke, bi ogrozil recimo Ljudsko stranko, bi ogrozil krščanske demokrate, v bistvu desnico, ne, ja. ker bi tisti glasovi šli k njemu. Ne. Hočem povedati, to je dvorezen meč. Igor, je mogoče verjetnost, da Ivan Kramberger znova kandidira, ampak mlajši. Ja, to vprašanje sem mu postavil, ne. Mislim, da je v kratkem roku... Kramberger je sin, vemo, ja. To vprašanje sem mu postavil, ne. Jaz mislim, da njega mika politika, ne. Je pa dost pameten, da se ne bo pustil zlorabiti drugim političnim strankam. Aha, če bo sam. Če bo sam. Je pa to zelo zanimiv človek. Tudi šolan. On je, bi rekel, tudi je nekaj vrste dobrotnik oziroma humanitarec. Ne? Živel brez očeta, ne? Živel brez očeta, bi rekel, in je zelo ponosen na njem. Tudi on pripravlja knjigo o njemu. Aha, tako da. Se zavzema za njem, za njegovo čast, recimo. Ko bi rekel, bil je zelo vesel, da sem jaz to knjigo napisal, ne, ker me je tudi sam nagovarjal k temu, da to storim, ne, ampak sem mislil, da bo on napisal, pa rekel, da še mu kar nekaj časa manjka. Ne. On se je v bistvu bolj zastavil tudi, bi rekel, on bolj skozi vlogo svojega očeta v osamosvojitvi. Ne. Recimo to, kar vidimo v dokumentarcu, ne, kako je on stopil tam med tanke, ne, kako je recimo ljudem, kako je ljudem pomagal, ki so izgubili streho na glavo in je v kuvertah denar dal, a ne. Mislim, bil je res dobrotnik. Ne? Bi si zaslužil kakšno državno odlikovanje, ne? Seveda bi si zaslužil, jaz sem v bistvu razočaran. Dvakratni predsednik ni dal, ne? Ja, jaz moram reči, jaz sem prav razočaran, ker Kramberger je sin, ne, je sam predlagal, da bi njegovom očetu pač podelil posmrtno neko odlikovanje. Ne. In ga je predsednik zavrnil. Ne. Sem ga jaz vprašal, zakaj ga ni odlikoval, je rekel, da ker ne podlikuje posmrtno ljudi. Ne. Ampak celo on je posmrtno nekaj ljudi odlikoval. Ja. Njegovi predhodniki tudi, med drugim tudi doktorja Jožeta Pučnika. Res pa, da njegovi svojci tega odlikovanja niso hoteli sprejeti. Ne? In zakaj bi si Kramberger zaslužil odlikovanje? Sej on je v bistvu tudi na nek način prispeval k osamosvojitvi svoje njegovore, svoje demokratizaciji. On je imel veliko vlogo v času demokratizacije Slovenije, pa tudi, predvsem pa bi, za kar si bi zaslužil, zaradi svoje komunitarne dejavnosti. Tako, zagotovo. Igor, in kje se ta knjiga lahko dobi? To knjigo lahko naročite pri založbi Kulturni center Maribor. Lahko pa tudi pri meni osebno, na moj mail, igor.krsinar@reporter.si.
Potem pa jaz to posredujem založbi. In oni pošljajo. In oni pošljajo. Mislim pa, da je cena 24 evrov. 24 evrov je pa cena. Okay. Torej, Igor, jaz mislim, da vsega nisva povedala, ampak nekaj kar, ne? Ja, vsega tudi napisal nisem, ampak marsikaj, kar nisem povedal, pa piše v knjigi. Tako. V tem delu se nisva dotaknila aktualnih političnih dogodkov pri nas, to bova prihranila za drugi del oddaje, zato ker pa hvala za pogovor. Hvala tudi tebi. Hvala pa tudi vam za pozornost in srečno.